Angelca Likovič. Gospa Angelca, izvolite. Hvala lepa za besedo, druga vez bi rada povedala. Moj mož ni nikoli praznoval 8. marca. Midva sva z možem zgradila 3 bajte, sama z lastnimi rokami in mož mi je za 8. marca dajte nehati s temi rožami, to so bila pred, da rože talajo. Moj mož mi nikoli rože prinesel za 8. marca. Moj mož mi je za 8. marca prinesel šopek lopat. Šopek? Koga se smejiš? Vedel sem, jaz sem delala v življenju. Šopek krampov mi je prinesel. Kad sme pa se bila pa za 8. marca, bila 10-letnica po roke, mi pa prinesel pušelc mešavcev. In je tu je laufal, vse skup tu je laufal. In rekel, Angelca, tule, draga moja, pa pušelc mešavcev prinesem. In sem zelo vesela in sem zelo zadovoljna, da imam takega moža, ki tako gleda napredno v prihodnost, tako da bi rada povedala, da je to preko medijev, da ga imam zelo rada. No, hvala lepa, gospa Angelca, za to zanimivo pojasnilo in za ta zelo zanimiv pogled. Helena, dajte mi povedati, kako se vi spominjate, ko ste včasih praznovali 8. marca? To pa ne vem, a ne. Se če dobro pogledate moje jumbo plakate, a ne, videli sem tako mlada, da se z tega ne moram spomniti, a ne. In kar malo nenavaden, a ne. Jaz imam sina strga skoraj 30 let. Jaz sem pa sama 34, a ni to čuden? No, Helena, z nami v studiu pa tudi Prešernova nagrajenka, ženska brez dlake na jeziku, izjemno rada ima mačke, sovraži pa ljudi, gospa Svetlana Makarovič. Gospa Makarovič, kako vi gledate na 8. marec? A bomo še dolg? Ne vem, ali bomo še dolgo, ampak vseeno, najlepša hvala za ta pojasnila. Jaz drugih načrtov danes nimam, tako da sem nekako upal, da bom mogoče lahko čim dlje na radiju, mogoče kje srečam še Miho Šaleharja, da se izmeniva kakšen podcast na svet. Razmišljal sem recimo, da bi tudi jaz v svojem podcastu poskusil kaj bolj radikalnega, kaj bolj svežega. Ne? Kaj ti misliš, Helena? Kako bi izgledal Borut Pahor v Karirasti srajci? Borut, jaz sem vedno rekla, če si čofravi. Pa zakaj je claš? Ja, a ne, je clajo zdaj vsi v tej državi. Mislim, vsi desci tako pojejo, a ne? Ti. Poznate, a ne, tisto, ja. Seveda poznam. Ja, pa ta nova, ne? Biti. Poznate, ja. Od Modrijanov. Od Modrijanov. Ja, kako ne poznate? Spomnim se, bil je gost v mojem podcastu Blaž Švab. Zelo zanimiv človek. Tako se zdaj poje, se prav. Če si čofravi me zagrabi, z rokami tvoje flanelaste srajčice. Nači tako seksi kot moški, ki zgleda, kada je glih kar seko 4 kubike darov. Odlično, potem pa bom poskusil. Zakaj pa ne? Seveda. Nikoli nisem želel biti moralna avtoriteta, ampak modna avtoriteta pa je nekaj čisto drugega. To delo bi lahko upravljal z vso resnostjo. Se opravičujem, mene res zanima, a bomo še dolg ali grem na cigaret? Tako je, gospa Svetlana, brez skrbi. Samo da nahranimo vaše mačke, ki jih imate tukaj v studiu. In bo tako,